Preširno pa je bilo pred kratkim na Jugorju. Že 90. rojstni dan je praznoval humorist, novinar, urednik in prijatelj naše medijske hiše Tone Fornecitov. Okrogli jubilej je obeležil v njemu ljubi deželi Belih Brez. Takšna je bila njegova rojstnodnevna želja, pomagali pa so mu jo uresničiti člani kluba prijateljev Metliške Črnine. Tole željo bi lahko uresničili vsi Slovenci. Če ste slabe volje, pejte v Belo krajino. Ves bo minila slaba volja. Čestitke so deževale z vseh strani, presenetila ga je celo zasedba legendarnega moped šova, kateri idejni vodja je bil Tof. Še vedno malo migamo, zato smo danes prišli sem, da Tofu pričaramo mečkom tistega vzdušja, ki je bil takrat s temi njegovimi značilnimi songi, ki jih je takrat napisal. Jaz sem en najmlajših mopedašev, če rečem temu tako, ampak sem se moral odzvati, ker s Tofom sva res ogromno lepih stvari skupaj preživela. Potovala sva po Afriki, po Južni Ameriki. Je pa Tofov vinograd, ki so ga zasadili ob praznovanju 80-letnice, od zdaj še večji. Slavljenec je pomagal posaditi še 9. trto. Klub prijateljev Metliške Črnine je poskrbel za lepo slavje. Tof zmerim preseneča. Jaz ga poznam že 40 let. Vem, ko smo hodili po prireditvah, zadnji scenarij so bili pisani pore pred prireditvijo ali pa med prireditvijo. Tako da tudi danes nismo mogli tako speljati kompletno zadevo, kot smo si zamislili, ampak mislim, da nam je uspelo še boljši, kot smo se mi sami zamislili. Tone Fornecitov za vaš kanal v najboljši možni družbi. To sta dva moja vnuka. En je Timi, en je Matevž, oba sta za naglavo več od mene, zato smo se raje usedli. Ne? Veseli, da humorist in satirik še ni izgubil svoje iskrice in je gotovo nikoli ne bo.